predsednika prve demokratično izvoljene skupščine ob razglasitvi izida plebiscita pred 27 leti. Ta glasovalni izid mi omogoča, da na temelju 10. člena tega zakona slovesno razglasim pred tem visokim zborom slovensko in jugoslovansko ter vso svetovno javnostjo, da se je slovenski narod na temelju trajne in neodtujljive pravice do samoodločbe odločil, da Republika Slovenija postane samostojna in neodvisna država. Gospod Šarec, bi morala Slovenija prva priznati neodvisnost Katalonije. Seveda. V zadnjih dogodkih to ne bi bilo modro in bi bilo preuranjeno, ker zdaj smo priča, da je premijer Puigdemont praktično pobegnil v Brusel. Poleg tega, Ceranja. V parlamentu bilo izglasovano samo z 52% je bila izglasovana ob odsotnosti opozicije. Poleg tega v Kataloniji tudi nekateri vidni politiki nasprotujejo samostojnosti. Tako da v Kataloniji očitno ni tiste enotnosti, ki je bila v Sloveniji in Katalonci ta hip nimajo v rokah takšnega aduta, kot smo ga imeli mi tukaj, ko vidimo na posnetku, ko je dr. France Bučar razglasil samostojnost. Tako da menim, da bodo morali najprej Katalonci se odločiti, ali to samostojnost sploh želijo. Je pa res, da je Španija s svojim nasilnim poseganjem v referendum prekoračila vse meje. Po mojem mnenju, če bi Španija dopustila referendum v miru, vprašanje, če bi bila tam samostojnost sploh izglasovana, ker tam narod ni tako enoten, kot je bil pri nas. Lahko pa bi bila. Gospod Pahor, kaj menite vi? Bi morali narediti korak naprej. Slovenija glede na svoje izkušnje. Velja povedati, da je slovensko-katalonsko prijateljstvo daljše od slovenske samostojnosti. Katalonci in Slovenci smo se bili dolga desetletja zelo blizu. Zato je naša emotivna naklonjenost katalonskim stremljenjem razumljiva. In jaz sem rekel, da sem del teh. Vendar pa upoštevam dve dejstvi, ki ta hip ne gre v prid mednarodnega priznanja. Prvo je dejstvo, da njihova oblast, za razliko od slovenske, ob razglasitvi in obrambi slovenske države nima efektivne oblasti na svojem ozemlju. In drugič, da so kot narod razklani. To jih bo delalo precej invalidne tudi v prihodnje. Jaz ne bi vtikal v njihove zadeve. Kolikor lahko dosežejo to enotnost, bo verjetno Slovenija med tistimi, ki bo z največjimi simpatijami to gledala, to da ta hip je ta razklanost tista, ki je usodna za njih. In tukaj bi rad rekel, moje stremljenje kot predsednika republike je bilo in bo, da nikoli Slovenci več v svoji zgodovini ne pridemo v usodnem trenutku v položaj, ko bi bili tako razklani, kot so zdaj Katalonci pri tem usodnem vprašanju. Nikoli več. Nikoli več. Gospod Šarec, kakšna je prihodnost v Uniji, kjer so človekove pravice notranja stvar neke države, ko pa gre za izpolnjevanje zahtev, recimo nekih finančnih, pa seveda so zelo dosledni? Ja, res je. Trenutno je takšno stanje, da se bo treba na ravni evropskih institucij krepko sesti in pogovoriti, kako naprej. Ven bo šli. Sem za več Evrope, sem pa za boljšo Evropo. To zagotovo, ker... Zmagujemo mi, te da to samo Švico, neč drugega, te imamo ta veliko dela zdaj. Za bo tretja svetovna vojna. Te da pa frajarta, lej, kakšna frajarja se. Vojna bo, fanta, vojna! Ampak z dogovorom, da vsi člani te združbe, ki se reče Evropska unija, da vsi enako spoštujemo dolžnosti, in da imamo vsi enake pravice, da smo enakopravni. Danes vidimo, da ni tako. Nekateri za mene to tako kot bil brane. Drugi rešujejo druge probleme spet drugače. In ni te enakopravnosti, ki bi si jo želeli. Zato menim, da Evropska unija morala predvsem imeti odločne voditelje, ki se bodo znali usesti skupaj in dogovoriti in se potem dogovorov tudi držati. Spod Jaz sem prvo podpisani pod tako imenovano Ljubljansko deklaracijo, deklaracijo, ki poziva v prihodnje, ne čez noč, k novemu ustavnemu procesu v Evropi. S tem je pojasnjeno načelen pogled na to, da Fanta, mi gremo po svoje. Evropa, ampak da to boljša Evropa po našem mnenju lahko zagotovi tudi večja enotnost te Evrope. Ne da bi kakorkoli predstavlja talilni lonec različnih identitet, ker Slovenci želimo ohraniti svoje lastno slovensko. Ne pa rečem za potrebe te odločitve ljudi, komu zaupati mandat. Pahor, v tvojemu mandatu smo so slovensko identiteta uničali. Vprašanj, s katerimi se bomo sočali. V 2009 do zdaj. Našega nadaljevanja okrevanja gospodarstva. Da si stiskur bal. Srbi. Naše umeščanje v Evropo. Mislim, da bosta Nemčija in Francija kmalu po novem letu prišli z eno inicijativo, ki bo še bolj povlekla osrednji del Evropske unije naprej.
Očitno je, da 27 ali 28 skupaj ne bo šlo. Kje bomo Slovenci? Jaz menim, da je bistveno, da ostanemo v tem aktivnem osrednjem delu. Je to pa povezano seveda z nekim... Pahor, en hektar za eno ždobo pa na kmetijo šovega. Ostane, tudi če bi šteli... Drek boš kidal! Ma hočem reči, da če in kolikor bomo ostali skupaj z Nemčjo, Francijo, Italijo, Avstrijo, bomo ostali... Največ sem umoral v Sloveniji! A si ti nor? Svega bumbarja. Ravno to lahko zamaje temelje... Gnoj boš kidal! Ker zdaj imamo... Članice smo vse nekako v Evropski uniji, vsi naj bi imeli enake pravice in dolžnosti. Če se bo pa začelo dogajati to, je pa to dejansko Evropa dveh hitrosti in to pomeni, da bodo spet nekateri šli z drugim. Mi jemo rešide, pa gledamo dva smeškota. To potem ta Evropska unija izgubi svoj smisel in mislim, da zato pravim, da je najboljše, da Evropska unija ostane tak. Serpentinšek, ampak z jasnimi dogovori in jasnimi spoštovanji, kaj dolg je čas. In da ima vsak narod v tej Evropski dolg uniji čas. Tudi svojo identiteto. Če bomo pa takole... Trump bi rekel low energy. Deliti vam na bolj hitrej, na hitrejše članice Evrope, nemo. Bolj razvite, ostali bodo capljali zadaj, pa potem to že pomeni začetek ga bo namahal, konca, ker zakaj smo se potem združili vsi skupaj, če bo zdaj polovica držav šla neko svojo pot. Potem to nima spisa. Glede, v eni stvari se strinja vam glede tega vprašanja, gospodare. Če bilo le mogoče, bi si je želel, da bi šlo 28 držav naprej, za eno že vemo, da ni več poleg. Vendar, kot realist, ki mora, ne samo, da sme imeti nek vpogled v realnost Evropske unije, vem, da preprosto najbolj razviti ne bodo čakali drugih, da se jim priključijo. Ne bodo pustili, da bodo tisti za njimi premzali nekatere spremembe, ki so potrebne za hitrejši razvoj. In mi moramo biti tukaj zraven. Ampak za... kje je zraven, če drvimo prepad? Da, izresil se, no, Pahor, gledeš. Tukaj ne moramo končati, še to... Kje, na kjer ima vlakosti, Pahor, je na tabelmu? Daj na tabelmu, ti brzi vlak. Jo. Dokler je še zajec stekal po gozdu. Zato vedno... Pravliče, zlešar. In najprej bi rad dosegal rezultat, potem se bom pa ukvarjal s tem, kaj ti kdor je imel naprej vse... Rezultat brez dosegal, prid mene, jaz sem profesor, športno zgoje. Kot novi župan ste na občini premestili 16 ljudi, inšpektorat za delo je takrat v zapisniku zapisal, da so službenci doživljali stres, poslabšalo se jim je zdravstveno stanje, nekaterim naj bi na vam zapisnik celo grozili. Se lahko službenci v uradu predsednika zdaj upravičeno bojijo, če boste izvoljeni za predsednika? Namreč tega zapisnika niti takrat nisem podpisal, ker ne drži, ker vsi ti, ki naj bi bili tako prizadeti, so še danes na občini, upravljajo tudi vodilne funkcije na občini. Ste potem vrnili nazive? Nihče, ja, se jim tudi niso bili vsem oduzeti nazivi, tudi nihče ni izgubil službe. Je pa tako, ko prideš nekam na novo, delaš zato, da boš delal nekaj drugače, da boš nekaj spremenil in seveda uvajaš tudi kakšne spremembe, s katerimi pa vsi nikoli niso zadovoljni. Vas naj pa kar pomirim, da ta zapisnik dejansko ne ustreza stanju in je bilo tako takrat, takoj na začetku, ko sem prišel na občino. Danes sem že 7 let na občini in vsi ti ljudje so še vedno na občini in opravljajo tudi vodilne funkcije nekateri, tako da mislim, da to ni. No, ampak smo vendar navajali uradni zapisnik. Gospod Pahor, ali vas skrbi, da vas bo tudi ob morebitni izvolitvi dohitevala preteklost? Kaj boste denimo storili, Šarci če vas parlamentarna komisija v primeru T6 iz priče, torej vam spremenila status preiskovanca? To me ne skrbi, ker poznam svoje ravnanje. Vem, da sem komisiji dovolj verodostojno pojasnil okoliščine, v katere sem delal, da nisem opustil nobenega ravnanja. Mislim, da bo to zelo prepričljivo tudi za komisijo, tako da me to komisije ne skrbi in ga tako kot vse ostale pričakujem. Če čisto kratko, zagotovo imate pripravljen tudi plan B, če ne bosta izvoljena za predsednika države. Gospod Pahor, vi ste zasedali že vsa ključna mesta v slovenski politiki. Ja, maleken, še ej! Maleken Slovenija, 2018. Položaj predsednika republike. Veliko sem pokazal, tudi še nekaj več sem sposoben. Pričakujem samo, da ljudje, ki so me podprli v prvem... Ma lep si, lep te dal, uazo. Z eno strastjo ne govorili tiste, ki so podobno misleči, da bodo šli na volitve in da bomo... Bla, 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 bla. Gibanje, ki bo prineslo rezultat in po Sloveniji se mi zdi... Ajde, dosta malo, Pahor. Koliko nima se? Gospod Šarec, boste šli na parlamentar, če ne boste izvoljeni za predsednika? Izvoljen,
bom šel ob 7 zjutraj v pisarno. Imaš možita, tega. Je, ti pa je na tisku. Čak. No, to je pa še kar daleč. Če boš izvoljen, moš najbolj v župniku, roko poljubit, ti hodeš v cerku. Zadnje predsedniško soočenje na naši televiziji bo prihodnji četrtek ob 20. uri. Ostanite no, z nami, pokratimo zravo, ajde živo, Fox. Najprej Globus, na to točka preloma. Na svidanje. Živo, punče, mi da se pa še vidva, veš.